Karmen Švegel, prav lep pozdrav, lepo te je videti takole na blizu tudi občasno. Lepo zdrav, ja, tokrat v Ljubljani, ne po telefonski liniji. Zdaj le si pravzaprav prišla v Slovenijo prek Japonske, ampak vemo, da si zelo, bom rekel, mobilna dopisnica, ne? Povsod te je dosti na tistem koncu. Ampak si zdaj le morda, ko si prišla domov, doživela kulturni šok? Malo pa ja, je vseeno drugače. Vreme, ljudje, ni tako gneče, ne? Pa vroče imamo tako kot na Tajskem ali pač na Bližnjem vzhodu. Ne? To je pa res, vročina je podobna, sploh temperature te dni so res že skoraj tako kot vročinski vali na Tajskem ali pa kje druge. Ja. Povej mi, na kakšen način se ti sploh odločaš, kam boš naslednji teden recimo šla? Je to bolj po naročilu ali je po lastnem vzgibu, kako? No prav, jaz sem prišla na Daljni vzhod šele lani septembra in je kar nekaj držav, ki jih nisem še obiskala, tako da sem bila prvič na Japonskem, na Tajvanu, v Vietnamu in tukaj smo se odločali skupaj z uredniki nekako tako, da v bistvu obiščemo vse te kraje in od tam povemo nekaj zgodb, ki jih mogoče nismo slišali na televiziji, radio v Sloveniji, ker pač nismo imeli dopisnika o teh krajih v preteklosti. Tako da smo kar širše zajemali to območje. No, na zadnje sem potem bila še v Hirošimi na Japonskem, kjer je bilo srečanje skupine G7, 7 najrazvitejših gospodarstev na svetu. To je bil nek dogodek, ampak načeloma pa sem ja obiskovala kar nekaj teh azijskih držav v zadnjem času, tako da jih spoznamo, torej ne zaradi kakih posebnih dogodkov, ampak tako da smo poskušali najti neke zgodbe o reki Mekong, o tem, kako ljudje živijo v teh krajih, tudi Slovence na Japonskem smo imeli, ne, gospo, ki se je poročila, da nimo v družino, kjer že desetletja pridelujejo čaj, izjemno zanimivo kraj, ki jih sicer verjetno ne bi nikoli videla, če ne bi poskušala obiskati nje in njene družine. Potem v Kyoto Slovenca, ki ima edino slovensko restauracijo, na Japonskem Pika Polonica se imenuje in kuha res pravo slovensko hrano, ki jo menda Japonci obožujejo. Tako da je bilo kar nekaj teh stvari, ki so tudi zame bile izjemno nove, zanimive, leto spoznavanj. No, seveda so tudi ti kraji, ki si jih letos, kot praviš, prvič obiskala, tudi kulturno zelo oddaljeni od tistih krajev, odkoder smo te bili navajeni slišati, ne? Recimo od Libanona, Turčije, ne vem, Sirije, Izraela in podobno. Kaj te je najbolj presenetilo na Japonskem? Ja, Japonska je, ne, če seveda primerjamo kaos v Libanonu, zelo urejena država, ampak kar me je mogoče zares presenetilo je, da si vsi predstavljamo Japonsko izjemno napredno, točno, vsi so kot roboti, pa vendar le potem hitro spoznaš, da so ljudje izjemno prijazni. Jaz sem bila tam tudi s svojim sinom, ki je star 7 let in so ljudje res topli, sploh ko vidijo otroka, ker je to država, kjer se prebivalstvo res radikalno stara. Ljudje imajo malo otrok, kar so celo označili kot eno največjih skrbi, kar je največja grožnja obstoju države, da enostavno ljudje nimajo otrok. Tako da si zelo dobrodošel, če prideš z majhnim otrokom. In ta toplina ljudi in v bistvu vse restauracije, da Japonci po dolgem delovniku še vedno znajo uživati, gredo na pijačo. Včasih je celo, sem slišala, kar neka obveza, da potem, ko so že delali do 7-8 zvečer, še gredo sodelavci v restauracijo, kaj pojest, ne, kake japonske jedi in potem obvezno še spi 2-3 piva. Zdaj, Azijati ne morejo toliko piti kot Evropejci, tako da včasih... Se jih prej prime. Res je, ja. Tudi ti me zdaj le presenečaš, nič od hladnih deloholikov, ki nočejo na dopust in podobne zadeve. Ja, no, Japonci sami pravijo, da mogoče niso toliko deloholiki, ampak je pa res, da je še vedno ta pritisk družbe precej močan, kar na nek način pomeni, če eden dela, vsi delamo. Torej, vsi nekako delajo in čakajo,
kjer, kdo bo prvi, ki bo šel domov in potem bodo vsi šli domov. Ne? Tako da so kar malo jezni, če kdo ustraja dolgo v službi. Pravijo, da niso mogoče tako efektivni, kot dejansko... Kot mislimo, ne? Japonska ni toliko efektivna in zanimivo je, da v bistvu ta država, ne, največji vzpon je bil vendarle v 80-ih letih in potem je bil nek zaton, tako da pri tej mlajši generaciji lahko čutimo kar nekaj negativne energije, da v bistvu ne čutijo več tega da razvoja države, ne? Da v bistvu moč pojema, na drugi strani imamo pa tako blizu Kitajsko, ki pa je v tem času zrasla. Tako da je, to je res lahko, tako blizu, da je mogoče čutiti. In še dolga zgodovina med sebojnih odnosov je. Ja. Res, ampak ja. Povej mi, koliko časa se zamudiš med svojo službo samimi formalizmi, kot so vize, karte, stopnice in podobne zadeve? Ja, ja, jaz sem skozi rekla, da vsaj tretjino dela sem, kot da bi bila turistična agencija ali pa organizator kakih poti. Ja, precej, v bistvu je precej zapleteno. Vedno je sedaj znova. Ne? Ko enkrat obiščeš državo, je lažje. Ko pa greš nekam prvič, pa je vedno vprašanje, koliko stane taksija, moram biti pozorna, da me ne bo prinesel okrog, ne? A zato, ker sem tujka, moram paziti, da ne bom plačala trikratno ceno. Potem, kateri hoteli so sprejemljivi, so tri zvezdice v redu ali dve zvezdice v tej državi, ali je treba zbrati boljši hotel, ali katera soseska je nevarna. Skrat tisoč in eno vprašanje, ne? Potem še vize, seveda, ja, vsaka država ima svoja pravila. Se mi je že zgodilo z Indijo, da sem se prijavila za vizo službenim potnim listom in so mi zavrnili, ker potem je to neka druga procedura, se moraš prijaviti z navadnim potnim listom, potem avtomatsko dobiš vizo. Skratka, ja, vse posod moraš biti res pozoren na detajle. Tako da, ja, to je vseeno neko regijsko delo, ki mislim, da je precej drugačno od mojih kolegov, ki recimo pokrivajo eno državo. Pa ne pravim, da je pomembnejše, težje, ampak je drugače. To, dodatna dela ja, pač imaš. Nekaj dodatna dela so, ki z novinarstvom žal nimajo toliko opravka. Je pa potem seveda nagrada, ne, da vse to doživiš in vse to vidiš. Verjetno pa ni vse eno tudi, da prihajaš iz Slovenije, ne, imaš slovenski potni list, Slovenije pa verjetno prav veliko ljudi ne pozna tam v tistih koncih. Če bi bila, ne vem, Nemka, Američanka, bi bilo vse eno lažje ali Britanka. Ja, res je. Še vedno je mal teže, če si iz Slovenije, ampak vse eno moram reči, ne, 20 let nazaj sem bila na Cipru. In na Cipru niso vedeli, kaj je Slovenija. Danes vsem moram reči, da sem bila na Japonskem in je toliko ljudi z navdušenjem govorilo o Sloveniji. Očitno so je tudi pri japonskih turistih priljubljali. Res so ljudje vedeli za Bled, za Piran, za naše hribe. Pa za Dončiča, seveda, ja. Ti so najbolj krivi, da smo nas vsaj nekateri prepoznali. Povej mi, kaj pa glede nevarnosti? Kako recimo veš, da boš recimo sirsko krizo šla spremljati, ne vem, iz Turčije ali iz Libanona ali iz Jordanije ali morda je celo v Siriji najbolje. Govorim čisto tako z človeške plati in seveda novinarske. Ja, se to je zapleteno. Ne? Včasih malo ugibamo, včasih so seveda neke izkušnje, kakšen je sirski režim, recimo, da ne vem, Turčija dovoli dostop, da prideš prav do meje v Libanonu, vedno imajo te nadzorne točke že 2-3 km prej, že tudi včasih, da nimo pred vojno, so bili bolj zadržani do teh obmejnih območij, kjer je veliko kriminala, tih utapcev in v bistvu potem policija ščiti te ljudi, ki jim plačujejo podkupnino, seveda, ne. Tako da, ja, tukaj nekako z izkušnjami seveda veš približno, kako so države odprte za novinarsko delo in skušaš temu slediti. Potem s socialnimi mediji pa moram reči, da se tudi kar nekaj skupin ustvarilo novinarjev, ki recimo spremljajo neko določeno območje in s temi kolegi, s katerimi se srečuješ, se potem je nek krog informacij, izmenjava informacij, jaz sem bil tam in sem doživel to, tam me je policija ustavila, ne hodi na to mejo, ker tukaj pa te ne bodo spustili čez. Tako da je kar nekaj teh
informacij, ki jih lahko na tak način pridobiš in potem skušaš sam najti boljšo pot, potem tudi drugim kolegom svetovati naprej svojimi izkušnjami oziroma jih vsaj informirati. Je pa res, da to vsakič je to nova zgodba. Ne? Sploh bližnji vzhod je tak, da to, kar je lani veljalo, ti ne bo več veliko pomagalo letos, ker se stvari tako hitro spreminjajo. Vedno je novi konflikt, nova pravila, novi diktatorji, nove revolucije. A bi bilo tebi dolg čas, če bi, ne vem, prišla nazaj v Slovenijo, dobila pisarno in... Dolg čas? mislim, da se ne bi odzvala takemu vabilu. Bi si našla kaj drugega, verjetno. Jaz vedno pravim, da sem poročevalka, da sem dopisnica, da sem seveda po tej funkciji novinarka, ampak nisem pa samo novinarka. Bi lahko v življenju delala tudi kaj drugega. Tako da ni to nujno edina stvar, ki bi jo počela. Tako da, če bi prišla nazaj v Slovenijo, ne vem, če bi se odločila za pisarno na RTV Slovenija. Zdaj imaš ogromen rajon, prej nisi imela majhnega, zdaj imaš pa naravnost, bom rekel, ogromnega. Kam bo šla nazaj, živeš, v kateri konec? Malezija, ne vem, Papua, Nova Gvineja, Libanon, kam? Ja, no, vračamo se seveda v Bangkok, kjer živimo, ampak ja, bomo tokrat se ustavili tudi v Indiji, ki je zdaj država z največ prebivalci na svetu in je, kar se mi zdi fascinantno, ta pomembnost Indije, ki je vedno večja in obenem seveda to ogromna država, ki sem jo nazadnje obiskala 20 let nazaj, tako da si predstavljam, da je veliko novega za videti, za doživeti in verjetno je treba tudi naše gledalce, poslušalce opozoriti na to, kako pomembna sila je to, kamor vse več podjetij seli svojo proizvodnjo, tudi tista, ki se umikajo recimo zaradi političnih pritiskov z Kitajske in tukaj moram reči, da svet je res globalen in če mi mislimo samo, da se nas tiče nekaj na hrvaški strani meje, ne, pa na avstrijski še mogoče, se nas prekleto tiče stvari, ki se dogajajo v Aziji. To so službe, ki jih nekdo tukaj izgublja, ker jih bo nekdo drug opravljal. Ne. To so, če karkoli imamo oblečeno, ne, Indija, Kitajska, Bangladeš, tako da več, ne moremo se izogniti temu. Ni več treba pomočiti prsta v morje, da si povedan z vsem svetom, da kar svet prihaja k nam. Res je. Se ni mogoče izogniti. Ne? Koliko je uradno indicov? 1 milijardo 400 milijonov? Tam nekaj takega, ja. Če bi se vsako sekundo, nič ne bi spala, nič ne bi jedla, nič. Vsako sekundo bi se dotaknila enega indica. Veš, koliko let bi ti približno vzelo? Koliko? Takole na hitro 40 let. Oh. predolgo, ja. Uživaj še malo v domovini in potem srečno in uspešno. Hvala.